Sobota, 29. junij, praznik apostolov Petra in Pavla. Po vsej Sloveniji so na ta dan potekala mašniška posvečenja, ki jih je bilo letos 9. Novomeška škofija je tako dobila 2 novomašnika, Mitjo Buliča iz župnije Črmošnice in Dejana Pavlina iz župnije Šentjernej. Novomašnik Dejan Pavlin je bil rojen leta 1984 v Novem mestu, prihaja pa iz župnije Šentjernej, kjer ima danes tudi novo mašo. Novomašnik Mitja Bulič pa je bil rojen leta 1980, prav tako v Novem mestu, novo mašo pa je imel minulo nedeljo v župnijski cerkvi v Črmošnicah. Kot novomašnik sem danes neizmerno vesel in srečen, da smo doživeli ta dogodek, na katerega je bila priprava kar nekaj let trajajoča. Danes sem vesel za vse tiste stvari, katere sem v preteklosti doživel in jih srečal. Moram priznati, da sem izjemno srečen, vesel, miren. Vidim veliko veselja ljudi in tudi v mojem srcu vse prekipeva in poje od veselja. To so moji prvi občutki in upam, da bodo trajali. Oba novomašnika sta, preden sta postala duhovnika, opravljala drugo delo, a pravita, da je bil božji klic močnejši. Moja velika želja, recimo že od same mladosti, je bila, ali bi postal zdravnik, to se pravi, da bi bil kot ali v bolnici ali v zdravstvenem domu, ali da bi postal duhovnik. Vedno sem med tem dvema opcijama vse življenje okleval, ampak na koncu je zmagala opcija, da sem postal duhovnik, ki pa navsezadnje sem tudi kot neke vrste zdravnik za duše ljudi. Ne vem, če sem si želel, gotovo sem pa kot otrok že čutil, da me Bog kliče. Jaz sem si izbral potem drug poklic, sem študiral filozofijo, sociologijo, sem bil že v službi in potem sem se pa odločil za duhovništvo. Je ta božji klic premagal. Novomašnika je v novomeški stolnici na kapitlju sprejela množica vernikov. Z njimi so se veselili domači ter vsi, ki so ju na izbrani poti do posvetitve podpirali. Pri tej poti odločitve in samega ustrajanja na njej sem neizmerno hvaležen svojim domačim, staršem, starim staršem, potem botrci in botrčkom, kjer sta tudi na nek način me vse te dni spremljala, na vseh teh podelitvah služb na škofiji in vse to. Potem sem pa tudi neizmerno hvaležen svojemu domačemu župniku, Antonu Terpinu, ki je res dobro opravil to očetovsko vlogo kot mojega duhovnega očeta. In pa tudi, da je pa vse te stvari so se nadgrajevale, so pa tudi duhovniki, kjer sem bil na praksah pastoralnih, se pravi v župniji Mirna, kjer je bil župnik gospod Robert Hladnik, in pa v župniji Leskovec pri Krškem, kjer je župnik Ludvik Žagar. Gotovo moj oče pa brat, če gledam zdaj družino, potem pa mnogo skritih molivcev in molivk, ki so me podpirali, spremljali, in pa gotovo mati Marija. Moja mama ni bila najbolj vesela na začetku, da sem šel za duhovnika in je rekla, o, presneta država, ker nima dovolj služb, da je šel pa moj za župnika, tam pa imajo dosti služb. Tako da to je bila njena taka bolečina. Osrednje dejanje posvetitve je bilo škofovo polaganje rok, zatem pa so na njo položili roke še vsi navzoči duhovniki. Med njimi sta bila tudi župnika iz župni, iz katerih izhajata novomašnika. Na posvetitvi sta jima izročila nova liturgična oblačila, mašni plašč. Ob tej priložnosti pa sta se veselila skupaj z njima. In kako sta ju spremljala do posvetitve? Prijateljsko, res, očetovsko, če tako rečem. Zdaj smo vsi prijatelji, zdaj smo še bolj kot brata, duhovnika. Ste mu dali morda kakšen nasvet? Ne, ne delim rad posvete. Iz župnije Črmošnice je to v 500-letni zgodovini drugi novomašnik. In sem zelo vesel in ponosen, da je ravno v tem času, ko jaz, ko sam župnikujem na tej župniji, tudi ta nova maša. Moram reči, da je, hvala Bogu, tudi ta nova maša in same priprave precej povezala tudi samo župnijo in ljudi med seboj. Imam dober občutek, drugače pa navdušena sta, jaz mislim, da dovolj pripravljena, dovolj preizkušena. Hkrati pa morata biti pripravljena, poudarja škof. Da ne računata na to, kar je Jezus rekel, če so mene preganjali, bodo preganjali tudi vas, če so mene sovražili, bodo sovražili tudi vas in to velikokrat brez vzroka.
na ta križ, na te preizkušnje v duhovniškem poklicu morata biti pripravljena, če ne bodo jih vsi nosili samo po rokah, ne bodo jih spremljali samo lepe besede navdušenja, ampak tudi včasih posmeh. Novomeška škofija, ki letos obeležuje 7 let od ustanovitve, je zadnjega novomašnika imela pred 4 leti. Čeprav bodo zdaj tudi nekaj let premora, potem pa upam, da bo vsako leto vsaj nekaj, čez 3 leta pa celo 4. Novomašnika bosta svoje kaplansko mesto nastopila 1. avgusta. Dejan Pavlin odhaja v župnijo Kočevje, Mitja Bulič pa v Šentjernej.